Živijo, danes se bomo pa naučili pesem tam v džungli. Pa vam jo bom najprej zaigrala. Tam v džungli, v mogočni džungli, je lev že zaspal. Tam v džungli, v mogočni džungli, je lev že zaspal. Wimbo-well, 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 wimbo-way, wimbo-way. Wimbo-well, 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 wimbo-way, wimbo-way. Tek naselja, ki v snu se ziblje, je lev že zaspal. Tek naselja, ki v snu se ziblje, je lev že zaspal. Wimbo-well, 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 wimbo-way, wimbo-way. Wimbo-well, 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 wimbo-way, wimbo-way. Hodite, ne boj se, dite, saj lev že trdno spi. Ti hodite, ne boj se, dite, saj lev že trdno spi. Takole. Ja, ta pesem vsebuje akorde C-dur, F-dur in G-dur. Kot ste pa opazili po zadnjem refrenu, naredimo pa prehod v D-dur in vsebuje D-dur, G-dur in A-dur. Tako, C-dur primemo v prvem polju drugo struno, v drugem polju četrto struno in v tretjem polju peto struno. F-dur bare pa primemo v prvem polju vse strune, v drugem polju tretjo struno in v tretjem polju četrto in peto struno. G-dur pa primemo v drugem polju peto struno in v tretjem polju šesto in prvo in drugo struno. V prehodu nas pa čaka D-dur, ki ga primemo v drugem polju prvo struno in tretjo, v tretjem polju pa drugo struno. Potem imamo G-dur, ki smo ga že spoznali, in A-dur. A-dur pa primemo v drugem polju drugo, tretjo in četrto struno. Takole. Sedaj pa lepo vadite, pa se vidimo naslednjič.